Danes preučimo Božje besede z naslovom Nebeška družina in zemeljska družina so pričali skozi Sveto pismo. Bog je ustvaril veliko sistemov na tej zemlji, ki sledijo vzorcu nebeških sistemov. Med njimi je družinski sistem. Družinski sistem na zemlji je bil ustvarjen kot replika družinskega sistema v nebesih. Danes po Svetem pismu potrdimo vsakega člana družine posebej. Začnimo z ogledom družin, ki obstajajo na zemlji. Med mnogimi sistemi na zemlji je družinski sistem kopija in senca družinskega sistema v nebesih. Poglejmo to zadevo. V družinskem sistemu na zemlji je oče, kaj ne? Potem, ali ne mislite, da mora biti oče tudi v družinskem sistemu v nebesih? Če obstaja oče na tej zemlji, fizičnem svetu, ki je svet kopij in senc, mora obstajati oče v nebesih, duhovnem svetu, ki je svet resničnosti. Poglejmo, ali oče obstaja, tako da preberemo Matej, poglavje 6, vers 9. Se glasi, šest ore molte takle. Kdo? Oče naš, ki si v nebesih. Spet lahko potrdimo, da je v fizični družini oče, ki je predstavnik te družine. Na enak način mora obstajati oče v duhovni družini, ki obstaja v duhovnem svetu, v katerega gremo. V družinskem odnosu na zemlji, ki je fizični svet, morajo biti otroci, da bi lahko obstajal oče. Podobno v družinskem odnosu v nebesih, ki je duhovni svet, ne bi smeli biti otroci, ki Boga kličejo oče. Absolutno, tu so otroci. Poglejmo 2 Korinčanom poglavje 6. Poglavje 6, vers 17. Zato pojdite iz njihove srede in se ločite, govori Gospod, in nečistega se ne dotikajte, in jaz vas bom sprejel in vam bom, kaj zate. Oče in šest boste moji sinovi in hčere, govori Gospod, vladar vsega. Tako kot obstajajo fizični očetje in njihovi fizični otroci na tej zemlji, Sveto pismo nas skozi razmerje kopije in resničnosti uči, da morajo v nebeškem kraljestvu obstajati tudi duhovni oče in njegovi duhovni otroci. Fizično družino sestavljajo oče ter bratje in sestre. Vendar, kdo manjka, da bo družina popolna? Mora biti tudi mama. Skozi kopijo fizične družine lahko razumemo, da ne smejo obstajati samo oče in otroci, ampak mora obstajati tudi mati v duhovni družini. Tako Sveto pismo pričuje o materi. Poglejmo, ali se mati pojavi v Svetem pismu, tako da skupaj preberemo Galačanom poglavja 4, vers 26. On Jeruzalem, ki je zgoraj, tukaj zgoraj pomeni v nebesih, pa je svoboden in ta je naša mati. Sveto pismo nam daje jasen nauk. Vers 27. Pisano je namreč, razveseli se, nerodovitna, ki ne rodiš, zauriskaj in vzklikni, ki nisi v porodnih bolečinah. Zakaj več je otrok zapuščene, kakor tiste, ki ima moža? Šest pa, bratje, ste kakor Izak, kakšni otroci, otroci obljube. Glede na 1. Janez poglavja 2, vers 25, je ta obljuba večno življenje, kar pomeni, da nam je Bog dal obljubo večnega življenja. Vsi sistemi na zemlji so kopija nebeškega sistema, ki je realnost. Kdo potem na tej zemlji, ki je svet kopij in senc, daje življenje otrokom? Kdo naj potem v nebesih da otrokom večno življenje? Ali ni naša mati tista, ki nam je podelila večno življenje? Kakšni otroci se imenujemo? Imenujemo se otroci obljube. Nadaljujmo z verzom 29. In kakor je takrat tisti, ki je bil rojen po mesu, preganjal tistega, ki je bil rojen po duhu, tako se dogaja tudi zdaj. Toda kaj pravi pismo? Oddi deklo in njenega sina, kajti sin dekle ne bo dedoval s sinom svobodne. Zaradi tega,
Bratje, nismo otroci dekle, čigavi smo otroci, temveč svobodne. V Galačanom poglavju 4, vers 26 je pisalo, Jeruzalem, ki je zgoraj, je svoboden. Kakšen je potem naš odnos s svobodno žensko? Mi smo njeni otroci. Z drugimi besedami, kdo je za nas tisti Jeruzalem, ki je zgoraj, svobodna ženska? Sveto pismo nas uči, da ta svobodna ženska misli na našo večno mater. Smo otroci očeta in matere in smo bratje in sestre drug drugemu. Potem ne bi smeli vstopiti v nebesa sami, ampak skupaj z brati in sestrami. Upam, da bomo vsi čudoviti bratje in sestre Sajovne, ki ne bodo izgubili niti enega člana nebeške družine. Najdimo jih vse in se vrnimo z našo nebeško materjo v naš večni dom, v nebeško kraljestvo, kjer je Oče, in uživajmo blagoslov večnega življenja. V upanju, da ste po Božji besedi danes prejeli veliko milosti, naj zaključim pridigo. Hvala lepa.